Menimo, tekma je blizu. Drugače, kar se tiče spoznanja glede nasprotnika, je najpomembnejše to, da se zelo zavedamo, da imamo za nasprotnika resno moštvo, katero igra dober nogomet, ima strategijo svojo, od katere ne odstopa 90 minut, ima veliko tempa v igri in dela to zelo dobro. Tako da je priprava na tekmo jasno, 100-odstotna, tak bo tudi pristop in v tekmo vstopamo zelo odločni, da na domačem terenu zmagamo.